Pravi. Zdaj pa s tako velikim veseljem in spoštovanjem k nagovoru vabim predsednika Slovenskega društva informatika, gospoda Nika Schlambergerja, ki bo razglasil tudi prejemnika nagrade za najboljšo e-storitev. Izvolite, gospod Schlamberger. Hvala lepa, gospod Žaren, za prijazen in lep uvod. Moj nastop danes bo kratek, imam samo tri stvari, in upam, da jih bom uredil v splošno zadovoljstvo vseh. Najprej pozdrav. V imenu Slovenskega društva informatika in v svojem osebnem imenu najprisrčneje pozdravljam vse prisotne na videokonferenci Informatika v javni upravi, ki jo letos organiziramo že 12-tič v sodelovanju s Ministrstvom za javno upravo. Najprisrčneje pozdravljam vse predavatelje, vse prisotne, seveda gospoda ministra in vse, ki so nam pomagali, da je konferenca danes se začela. Druga stvar, prijetna dolžnost je, da se zahvalim vsem sodelujočim z Ministrstva za javno upravo, iz Slovenskega društva informatika in vsem drugim, ki so kakorkoli pripomogli k izvedbi in organizaciji te konference. Zahvaljujem se seveda predavateljem, dragoceno je, da so našli svoj čas in energijo za to, da nam bodo danes predstavili svoje spoznanja, svoje dosežke in končno in ne nazadnje moja velika zahvala gre tudi sponzorjem, katerih sodelovanje je v veliko pomoč in prispevek za izvedbo te konference. Tretja stvar, ki jo imam danes še za narediti, je pa, da razglasim rezultat natečaja za priznanje za e-storitev javne uprave. Običajno je, da povem, kakšen je postopek in bom tudi letos povedal, kakšen je postopek, predvsem zaradi tega, da ni kakršnega koli dvoma o tem, a je rezultat prirejen ali ne. Komisija je petčlanska, člani komisije ocenjujejo prispevke neodvisno, v končnem smasija ocena za vsak prispevek odštajeta oziroma ne upoštevata, zaradi tega, da je izključena vsaka pristranskost ali pa favoriziranje ali pa zapostavljanje prijavljenih prispevkov za natečaj. In v neizmerno čast in zadovoljstvo mi je, da razglasim zmagovalca letošnjega natečaja in če smem prikazati, zdaj imamo že tole na nekem ekranu, se bo mogoče prikazali. Skupna raba, a je to to? Zaenkrat vidimo vas, gospod Schlamberger. Zaenkrat vidite mene. Ja, kar je tudi lepo. Ja, hvala lepa. Zgleda, da bom mogel pokazati to na klasičen način. Najprej pa seveda razglasim priznanje za e-storitev javne uprave za leto 2020, je prejelo Ministrstvo za javno upravo za sistem Skrinja. Takole zgleda priznanje in to priznanje bomo seveda tudi izročili v fizični obliki predstavniku in zastopniku ministrstva, to se pravi cenjenemu gospodu ministru Boštjanu Koritniku. In vsakič, ko predstavim rezultat tega natečaja, predstavim še nek svoj osebni pogled na ves dogodek in na ves proces in naj v duhu te tradicije letos tudi to opravim. Glede na to, da je dobilo priznanje Ministrstvo za javno upravo, je seveda očitno, da je ministrstvo del politike. Politiko razumemo na različne načine, ampak recimo najbolj splošno pojmovanje
je to, da je politika urejanja družbenih razmer v skupno dobro. Gospod minister, še enkrat čestitke za to priznanje in očitno ministrstvo ureja družbene razmere v skupno dobro. Hvala lepa v imenu Slovenskega društva informatika in osebno. In naj končam še z dvema željama. Prvo je, naj bo bogatstvo informacij, ki bojo predstavljene v teku današnje konference, vzpodbuda in izziv in vir navdiha za razvijalce novih storitev. In drugo, moje najboljše želje za prihajajoče leto 2021. Hvala lepa. Najlepša hvala, spoštovani gospod Schlumberger. Si vsi želimo, da bi se vaše želje seveda izpolnile in uresničile. Hvala za vaš tudi navdihujoč nagovor.